V glavnem, da sem šel po špežu, šel kupiti kakšno konzervirano hrano, vmeh normalne perol, ne, da zlahamo to v omaro, ko ne vemo več kam bomo dali. Tako da, IKEA sicer je zaprta, da bi šel kupiti širom omaro, da bi lahko zložil noter, kar smo kupili dodatnega. V glavnem, sem bil v Betehi in valjda eden se je najdel, ko kupava za zombi apokalips, ne. Dva vozička, v enem je bila samo moka in mleko. Če tam raznese, da tam velik hlebec kruha središ Eurošpina, razumem. Ma kar me je presenetilo, je bilo to, mož je kupil štiri platoje fižula v konzervi, tam je bilo 30-40 kg fižula. Pa sem študiral, lahko ima hrane za preživeti virus, ne? Ma ta se bo vdršil v lastnem smradi, če poje tisti fež v enem mesecu, to bo streljalo. Razumeš, ta bo dednu tam, ne? Čeprav, edino, če ne vem, če so že testirali tam, ki Kinezi, ne, dol, lahko da te pa smraz zaščite in tam mož je to po hruntu, ne? A on bojo moko, mleko in fežu. Razumeš? 30 kg fežula za 14 dni, ne vem, ki živi, ima tu pa puva si, verjetno še mrtev. Tiska plina. Bilo kar dobro vidjeti, no. Tako da, biš te kupiti kaj hrane za vsaki slučaj, ma ne dela take hrozne panike in kupa toliko fižula. Prvo kot prvo zgleda, da sta malo čudni. Ne? In drugo kot drugo. Porko, ne? Je pa, jaz sem kupil samo par konzervic in zdaj moram iti nekako v IKEA, ma me ne spustijo čez mejo, da kupim še eno omaro, porko svet. Ja. Nič, ne zganjati panike. Dajte se smejati, ko vidite, kaj oramaj, kar je. Kaj pašta je pašta, pa ne bo še šušta. Pa že Ma se predstavljaš? Ženo, kaj bo za kosilo? Fežu. Kaj bo jutra? Je možno nekaj fežula za pi? Ne, grem. Čau.